Minuli petek je bilo v Šalovcih na ekosocialni kmetiji Korenika še posebej pestro. Potekal je namreč Ekofestival 2019, ki so ga začeli z bogatim kulturnim programom. Namen Ekofestivala je predvsem, da ekosocialno kmetijo Korenika približajo ljudem. Vsem je namen, da odpremo svoja vrata, da nas ljudje lahko spoznajo oziroma tisti, ki nas že spoznajo, da vidijo, kam smo v tem enem letu prišli. Ne mirujemo, vedno ustvarjamo, vedno nekaj bogatejšega, vedno nekaj lepšega, res smo pridni in v tem enem letu se dejansko potem dejansko tudi vidi, kaj smo naredili. Ljudje pridejo sem, se lepo imamo in doživljamo to skupno srečo napredka na Goričkem. Tudi sami smo se zdaj ogledali nekako to kmetijo, vaše posestvo. Pravzaprav se širite iz leta v leto. Kakšni so načrti za prihodnje leta? Kaj vse si želite, da bi nekako tu nastalo? Ja, zdaj tole, kar ste videli, tale živalski park bo seveda razširil svoje zemljišče, izpustov bo še več, živali bo še več, tudi oznake bodo, da bo možen samostojen ogled, to je zdaj v planu, nekako ta ena prostorska urejenost, ki bo zaokrožila v eno celoto vse tri kmetije. Kajti zdaj že imamo prvotno, tam, kjer je zeliščni vrt, drugotno, kjer je tale živalski park in načrtujemo oziroma že obnavljamo tretjo kmetijo za namene medgeneracijskih srečanj, za druženje z starejšo populacijo oziroma za lokalno skupnostjo, da bodo lahko tudi oni prihajali med nas oziroma že prihajajo, ampak zdaj nekako tudi temu namenjamo prostor. Načrtov je ogromno. Težko je govoriti o tem, ker smo odvisni tudi od sodelovanja, od odprtosti države. Radi bi naredili dnevni center za starejše, marsikaj sanjamo, ampak zaenkrat pač to kmetijo prenavljamo in bomo videli, kam bomo prišli. Kako so Koreniki, kako so zaposlene na Koreniki pa sprejeli lokalno skupnost, sosedje, občina? Vse boljše odnose imamo. Najverjetneje je nekako logično, da smo ljudje sprva manj zaupljivi, vendar delujemo blagodejno na lokalno skupnost. Kar nekaj članov lokalne skupnosti je že naših stalnih zvestih članov našega večgeneracijskega centra. Tukaj imamo pevski zbor, tukaj imamo široko paleto dejavnosti, z nami potujejo ti ljudje po svetu, seveda na potopisnih srečanjih. Tudi umetniki prihajajo med nas, tudi lokalni oziroma pisatelji, zgodovinarji, ki so doma tukaj, skupaj pečemo, skupaj odkrivamo radosti, veselja, življenja, tako da moram reči, da vse tesnejše sodelujemo in vse bolj smo prepleteni. Obiskovalci so si v sklopu Ekofestivala lahko ogledali prenovljen zeliščni vrt. Jaz sem zelo ponosna na naš zeliščni vrt. Mi pravimo, da je to srce Korenike in res je srce Korenike. Vsi, ki smo na tej Koreniki, od najvišjih do najnižjih, ne delimo se glih, ne? Ni izgovorov, ne? Ni izgovorov, vsi gremo, ko je treba delati, moramo vsi, ne? Grede smo lepo naredili vsi sami, ne? Vse dike smo zgojili sami, smo zasadili ven, malo smo imeli tudi nekaj pomoči od zunanih sodelavcev, ampak jaz sem ponosna, to je naše, ne? To je naš pečat tu, vse naše. Ana, zanima me, koliko zelišč mogoče različnih je tukaj na tem zeliščnem vrtu? Ja, jaz sama, ko delam sušilnice, ne, ko sušim zelišča, ko nabiram zelišča, pač naši predelavi, ne, jaz jih samo čez 50 sušim tam, dejansko so pa jih je več, ne. So tudi še okrasne, niso samo za proizvodnjo, niso samo dišavnice, začimnice in ostalo, ne, zdravilna zelišča, so tudi druga zelišča, ne. Tu smo malo že debatirali z enimi ljudmi, ne, ki so prepoznali naprimer marin list, pa mačjo meto in druge, ne. Dobrote iz zeliščnega vrta na Koreniki ponujajo tudi obiskovalcem. Ponujamo pa, se pravi, vse, kar zraste na našem zeliščnem vrtu, predelamo, posušimo v čaje, sirupe, tinkture, različne zeliščne soli, potem, ko še imamo, tudi jabolčni čips, mazilo, v bistvu imamo vse, kar je tule zraven, tudi zelenjave zraste, to vse posušimo in naredimo
različne zeliščne soli in potem vsa naša izdelka. Tako da pravzaprav zaposleni ste oziroma dela je skozi celo leto. Tako je, v bistvu celo leto je delo, ker zdaj je tak sezona že na vrhuncu, ko začnejo že zelišča se pobirati, potem tudi prosto rasteče rastline nekaj nabiramo, potem se bo začela zelenjava, tudi vložnine delamo, tako da je do krepko, do skoraj do zime to delo, potem pa še se sušijo jabolka za čips, ki je zdrav, najbolj zdrav čips, tako da je celo leto. Spodaj smo si že ogledali zeliščni vrt, mogoče če poveva, koliko zelišč je tukaj, oziroma tudi na kakšen način jih mogoče izbirate, oziroma se odločate, katere bodo nekako našla mesto pri vas. Ja, zelišč je, ne vem, kje se številka konča, mogoče 50, 60, lahko še kaj več. V bistvu tule na zeliščnem vrtu je večina vsega, kar predelujemo, potem pa je še nekaj prosto rastečih rastlin, recimo bezek imamo sicer tudi tule zrave nekaj, potem pa še kot prosto rasteče rastline različne tudi divji kostan, ki ga uporabljamo za mazilo, tako da je še 10-15 mogoče prosto rastečih rastlin, tudi recimo smrekovi vršički, ki se zdaj začnejo nabirati, tako da je, pridemo do kar številke tam 70. Kako pa nekako udeleženci v programih oziroma zaposleni, kako sodelujete, kakšno je to obdelovanje vrta, oziroma kdo pravzaprav obdeluje, oziroma kako poteka ta zeliščni vrt, vzdrževanje zeliščnega vrta? Ja, zeliščni vrt pa se v bistvu začne spomladi in do skoraj do zime, se pravi, v bistvu vsi sodelujemo različno, tudi ženske, ki delajo v sušilnici, se pravi, vse je povezano, ni da smo samo, da je nekdo samo na enem delovnem mestu oziroma samo na enem, v enem prostoru, vse je povezano, vsi smo nekak po celi črti sodelovanje, nek tisti ključ tukaj na Korenike. Tako je, sigurno, ja. Odlična kulinarika in ekosocialna kmetija Korenika gresta z roko v roki. Kuhamo malice za naše delavce, pa potem za zunanje, če pridejo, pa za starejše na domu tudi. Drugače pa za skupine pripravljamo domače juhe, kremne, potem imamo pečenko, dodele, zelenjavo našo hrustljavo domačo, imamo tudi vegetarijanski krožnik za vegetarijance, pa še potem en menu z goričkim zrezkom, z piščančim zrezkom, vid slanino, z zelišč, praktično jedi baziramo na naše zelišča, na pač zelenjavo, ki jo pridelujemo, našo domačnost. No. Torej, hrana je domača. Od kje ideje oziroma kako kombinirate, kako ste se odločili, kaj boste ponujali? Ja, to večinoma kujemo skupaj, ne, vsak pač pove svoje, kaj ne rečem, svoje mnenje, pa potem pač tiste želje, mnenja zlijemo na en krožnik, poskušamo, pa potem z tega nekaj nastane. Če pogledava tudi danes, tukaj ponujete hrano za obiskovalce, kaj so si lahko obiskovalci privoščili? Ja, danes smo kuhali zelenjavno juho za vegetarijance, potem je mesno zelenjavno juho, pa naš langaš, ki je izjemno dober, z česnom, pa tudi danes je to novost za kislo smetano pa sirom. Mogoče še, kako pa zaposleni, tisti, ki pridejo, ki so vključeni v programe, kako je njim všeč, kako so zadovoljni s hrano, tudi sami mogoče pomagajo, kdaj pri pripravi, kakšnih jedi? Ja, večinoma nam pomagajo pri pač čiščenju zelenjave, porezanju, pa priprave solat, če je potrebno. Drugače pa pridejo vedno nasmejani k mizam, zadovoljni. Od miz pa še grejo toliko bolj nasmejani, so zelo zadovoljni. Ja. Ekosocialna kmetija Korenika je odličen primer sobivanja ljudi in živali. Imamo nekaj avtohtonih slovenskih pasem živali, to je cikasto govedo, potem prašič, krško polc, potem tudi kranjska čebela. Vse ostalo, to kar pa vidite, so pa mešančki živali za druženje, za otroke in seveda za vse to mi skrbimo. Prej ste dejali, da na vaši kmetiji ni krvi. Kaj pravzaprav to pomeni oziroma čemu služijo te živali? Mi smo, kot sem že povedala včeraj na vaši televiziji, tudi vzorčna kmetija. Torej vse tisto, kar mi počnemo, tukaj tudi z veseljem pokažemo. Prihajajo otroci, prihajajo ljudje, ki si spočijajo duše v stiku z temi živalmi. In to je vse namenjeno za interakcijo. To pomeni, da tukaj te živali, kolikor so stare, počakamo čisto do njihovega konca, tu ne koljemo,
torej ne hranimo se s temi živalmi, to so naše prijateljice in naši družinski člani. Vsak dan na Koreniki prinaša svojo zgodbo. To je prvo, ko se dobimo tukaj na Koreniki, na Goričkem, tam ob 7, 7.15, ko se narava še komaj prebuja, pripravimo najprej hrano, seveda kako ljudi radi pomalicamo oziroma imamo zajtrk, tako tudi živali čakajo, ko prvo pridemo, da pač nahranimo vso živino. Potem nadaljujemo, se pravi, razdelimo se v skupine in začnemo počasi mi čistiti po kmetije oziroma tukaj pri živine. Po dva se z dečkimi razdelimo. Če povejo, kako verjetno vi skrbite živali, ampak verjetno živali vam tudi nekaj dajo, vseeno. Ja, to je nekaj fascinantnega, vsak dan se učimo od njih. Se pravi, koliko ljudi, koliko damo mi živalim, to vedno dobimo v naravi tudi nazaj. Ne? Mogoče, če pogledava, imate v različne živali od koz, prašičev, krav, rat. Kakšne so tiste mogoče vsakodnevne dogodki, vsaj kaj se dogaja, kakšne zanimivosti? Verjetno vsak dan neko zgodbo, svojo zgodbo prinaša. Ja, mogoče glih včeraj, naprimer, ko se je zgodila ena nezgoda, ko imamo tu račke, indijske tekačice in smo opazili, da se je zgodila nesreča z avtomobilom in smo bili fejs presenečeni, kaj bo sedaj. In kako lepo se, naprimer, one v naravi znajo tudi pomagati, če bi tudi ljudje bili taki. Ta najbolj poškodovana so jo pustili zdaj dva dni pri miru. Ona si je našla tak samotni kotiček in je, naprimer, vsak dan zdaj bolje. Pustil jo na mir, tudi mi hrano zdaj nesemo pač na drugo mesto, kjer ni tako navajeno. Tudi se fedo vodo, veliko vode zdaj rabi. In to se pravi, se okoli nas v našem vsakdanu tudi dogaja. Na ekosocialni kmetiji Korenika so veseli vsakega obiska. Ker smo mi podjetje. Seveda imamo vsak dan svoje zelo resne aktivnosti, da teče vse to, ker mi se vse več moramo financirati iz lastnih sredstev. Zato smo zelo veseli, če nas ljudje pokličejo na naše stike, ki jih vse povsod dobijo, torej Korenika Šalovci, in se napovejo. Imamo bogato kulinarično ponudbo, lahko imajo tukaj kosila in potem tudi organiziramo, kar pa želijo. Od vodenih ogledov do predavanj, vse se zmenimo, zelo delamo, bom rekla, a la carte. Aktivni ste tako na vaši spletni strani, kot tudi na Facebooku. Tako. Trenutno tudi prenavljamo našo spletno stran, ampak že zdaj je dovolj aktualna, da dobijo vse informacije. Tudi starši, ki želijo vključiti otroke na poletne tabore, za zaključene skupine, za primere dobrih praks. Veliko nas iščejo ljudje po svetu, tudi iz Evrope prihajajo, ker smo dejansko v evropskem merilu, bom rekla, ena reprezentančna kmetija, ki resnično upravlja poslanstvo tega socialnega podjetništva dodane vrednosti. Torej vse, kar mi počnemo, ima neko določeno družbeno korist. V sklopu ekofestivala je bila ves čas na voljo tudi kulinarična ponudba. Dogodek pa je popestrila glasbena skupina v sestavi Jožeta Glažarja, Dejana Berdena in Katarine Šebek.